skupini No Offense, Renato, na drugi strani zdravo. Živjo, Boštjan. Redno lansirate single. Ja, res je. Rekel smo, da bomo letos vsak mesec izdali en single, ki bo vodil do našega drugega albuma, ki ga izdamo 8.6. Bacili so bili pred kratkim, ki so še vedno zelo aktivni, koliko ropažam tudi pri sebi, potem Schrödinger je bil amater. Tako je, januar, februar, tele marca bomo izdali, oziroma smo že izdali tale nov single Sin rahle histerije, potem imamo pa še planirane itak, ampak ne bom še povedal, kjere komade. Niste jih pa še slišali, niti uživa, so čist novi. Če se ustavimo še malce pri prejšnjem singlu, kdo je potem Schrödinger? Ja, mislim, da Schrödingerja vsi poznamo, tega fizika, ne? Ki je, no, če ga ne, pa pač najbolj znan, oziroma kar je relevantno za tako mač, Schrödinger je bil amater. Po njegovom miselnem procesu o mački, ki je zaprta v škatli z nekim trupom atomskim delcem v glavnem in je rekel, da dokler ne... Oziroma, dokler odpreš škatla in preveriš, če živa ali ne, obstaja v neki super kvantni superpoziciji, se pravi, hkrati živa in mrtva. In to smo v komadu Schrödinger je bil meter uporabil kot metaforo za nek odnos z osebo, kjer ne veš točno, kje si. Bo pa ta skladba tudi del vašega novega albuma, ki prihaja 8. junija. Tako je, ja. Usporedno tudi koncert, promocija. Usporedno tudi koncert, promocija, 8.6. na dan izida albuma bomo imeli tudi koncert na letnem vrtu Gale Hale in na odru se nam bo pridružil še en super band Kenin je mrtav iz Srbije in potem bo še domači malo muzika posla pa Slive, ki jih predstavljajo bivši člani Vire Exkluziv, tako da bo en večer super muzike. Aha, še potem je pa še afterica v notranjih prostorih Gale Hale, kjer bo pa rolal en svetovni DJ Bratin. Na albumu bo tudi Sin rahle histerije, zadnji singl, ki ste ga sedaj izdali. Na albumu bo tudi Sin rahle histerije, tako je, komač številka 6. Čeprav je danes prisotna bolj močna histerija, kot rahla. Ja, ja, pa ne, ne. Histerija seveda je prisotna, se pravi, ne, vse gre na lobe v svetu. Vojne so posledice globalnega segrevanja itd. Zakaj rahla histerija? Zato, ka noben me še naredi glede tega, ne. Pač, ti samo gledamo, kako gre svet koncu, ne zima pa nič, se pravi. Potem tudi svoj refren komada, ne, v bistvu. Življenje imam samo na srcu, ne, se pravi, čutimo to empatijo, ampak čas je do zrok, kaj bavim, se pravi, moramo zagrabati pa nekaj konkretnega narediti, ker kar naredimo, ne pomaga. Bi morali narediti reset? To pa ne vem, reset je močna beseda, ne vem, kaj si predstavljaš pod reset, točno. Če misliš, da gremo nazaj do palc pa kamno, mogoče ne, ne. Do tja bomo namreč prišli, glede na to, kaj sedaj počnemo. Ja, to pa je res, kaže že tako, ja. Tore, jaz sem v bistvu zato, da se izognemo temu resetu, če se le da, ja. Let's not do that. Bo skladba imela tudi video podobo? Bo imela, ja. Skupaj z izidom komada, na vseh streaming servicih izide tudi video spot, posnel smo ga v avtonomnem placu, kako že, avtonomni center plac, ki se nam odstopil prostore, velika zahvala za to, oblečeni smo v vojake, da podarimo to antivojna sporočilo pesmi. Mislim, da je kar lušno nastavno. Potem do albuma pa še 2-3 single. 2-3 singli, tako je, tako je. Ful gre hiter čas, dragači. Jaz sem mislil, da bo to, ne vem, ne, da bo bolj trajal, ampak v bistvu šopamo enega za drugim in takoj, kaj enega iznamo, takoj gremo snemati naslednji spot. Mislim, da že nasleden teden snemamo že spot za naslednji singel, tako da hiter gre. Bo pa sedaj hitro v etru tudi vaša ta aktualna, Renato, bo brez histerije. Kaj, ta pesem? Ima. Ne, bo. Ali ne, pa nasplošno? Ima power. Smo No Offense in poslušate Radio Aktivno. Oh, yeah. Padamo kot domine, skupili smo borbo, predali smo se za boj, si in dobro zažme. Sodnik. Sam sem tožnik in žrtev in krivec in pričam v imenu vseh, ki so ostali in stojijo. Pa bo laži, da lažje spim. Zdrajce iz železa bo. Da zrok krvavim, kjer več žinskih
vemo. Gospod z TV-ja naš strah patentira, od Srebrenice do Sirije gradivo plire na veter in svet se v krogih, v krogih, v krogih vrti. Kako laži, da lažje spim, zrajce iz železa v omari pustim. Žulje imam samo na srcu, čas je ta zrok krvavi. Kjer več ženski glas pripada mrtvim sin. Ali serije v imenu očeta, v imenu sina in svetega duha.